Dobrodošli v Habitantih, sem Gracijan Perič, rojen tu doma, v tej hiši, v kateri se zdaj nahajamo. Sem živel do 15. leta, potem sem šel s trebuhom za kruhom v svet in sem si takrat obljubil, da bom spet se vrnil v Habitante, da bom pač to našo kmetijo počasi obnovil in da pač vrnem spet življenje v to hišo in normalno, da budim tradicijo, ki smo jaz čas imeli, to se pravi proizvodnja grozdja in vina. To sem nekako že naredil in imamo tu že kantino, v kateri lahko pravamo malo vina in nadaljujem tradicijo naših nonotov in pranonotov. To se pravi, Habitanti so znane, ta vasica znana po istrski arhitekturi, s kamenja grajeni in tako. Drugo imamo nas veliko znamenitost v naši vasi, to je hrast, najstarejši, največji v slovenski Istri. Potem spet znamenitost, imamo 14 štern v tej vasi. Vodovoda še zmeraj nimamo, ima 14 štern imamo, čeprav so posušene. Čakamo na vodovod, da se lahko življenje štarta. Potem imamo še eno še posebnost. Tu imamo eno pergolo, ki je tvorita dve trti, velike trti. Imamo, in to leto sta obrodili 256 grozdja. Zdravega, takega, da smo lahko ponosni. To se pravi, Habitanti so znani tudi, bili še nekde znani po proizvodnji grozdja in vina, najboljšega vina tle okrog. Ta vas, mnogi govorijo, da je vas zapuščena in da je pač, da ni nobenega in tako, to ni res. V vas je že vrnilo življenje, nas je že tukaj 7, bi rekel, uradno prijavljenih. To se pravi, počasi obnavljamo to vas, nas je 10 že, ki obnavljamo to vas, se trudimo nekako, da jo uredimo v stilu, kakor pač zahteva tukaj, bi rekel, ta arhitektura. Mislim, da jih bo še več, da so tudi mladi ljudje, ki se zainteresirajo, samo vedno so problemi največji v nerašišenih, rasniših odnosih. Tukaj so strašno veliki problemi, bi rekel, da je Habitante so še, mogoče še toliko večji problem. Mislim, da se stvari počasi sicer premikajo, vendar gre v pravo smer in da mislim, jaz računam, da v naslednjih letih bo številka 15, to se pravi 15 enot se bo verjetno naredilo, tako da bi bilo ne nujno čim prej, da nam pač občinske strukture prisluhnejo, da podprejo to življenje, ki je štartalo, da nam omogočijo osnovne stvari za življenje, to se pravi voda, kanalizacija, cesta. Lejte, zadnje čase imamo zmeraj več obiskov, tako posamično grupe, pa tudi avtobuse že hodijo, slišijo, prečitajo v Habitantih in tu govorijo ti ljudje, da je prazna vas in to, kar potem, ko to vidijo, kaj je tukaj, kaj smo uspeli narediti zadnja leta in da vidijo, da tukaj je neko življenje, mislim, da so zelo presenečeni in zelo zadovoljni in mislim, da gre za enim prijetnim vtisom iz Habitantov in jaz se lahko samo iz tega mesta zahvalim vsem tem dosedanjim obiskovalcem. Se priporočam za naslednje in tako bomo skupaj z njimi oživeli to našo Istro.